Ovo mi dva smo na zaj, da smo malo parmeni, ali harmonke da pa gremo. Druga runda. Rdeča pa ne hoš, prej pa ne. To pa ne bo. A ne bo? Ne. Tak pa ne hodo še. No ne. We'll be right back.
da. Znači smo te padla, ne? Ja više nisam. Ne, sve fajn, ti kažeš Thank you.
je to. A še ni. Kje bo Maja malo? O, ja. Moj že spomniš, kje ne bo malo, veš? To. Eno tako pojko fino. Čilova, kaj bo? Kaj ta fino? O, je. Se prav. Ja, no, biš lahko, ne? Ja, ja. To je tak, zaključimo, fajn. Če boš prsti šli. Sem pa nam je kjer robi tako. Žuli bojo. Žuli, žuli! Žuljeve roke. Tato, pa dajmo že drugam, ker je že železni. Tako, ko je našpila vsak, pa imaš to. Na. Planinska polka. Je tudi fajna. Thank you.
5 ali 6, ko špilaš te plošče, ne? Uha. Tisto je tudi fajn, sem na naslova. Se još pa naučil. A to, to smo pa že? Da, da sme. Boš da? Ja, do ne. A tu pa ne? Tu še pa ne. A pa pa ja, pa ja. Je že mejš, na kje smo vliv. Špilaš. Je že pozabil, veliš? Adiós. Adiós.